Težko pričakovana velika tekaška knjiga, ki so jo nemško govoreči tekači okronali za biblijo za rekreativne in profesionalne športnike kot priročnik, povzema najnovejša dognanja na področju teka. Prvi aprilski četrtek je v Domu kulture v Slovenskih Konjicah potekal v športnem duhu. Prevajalec knjige z izredno močno zgodbo v ozadju, Igor Jurič, in zmagovalec ultratriatlona na Havajih in udeleženec triatlona Ironman, Miro Kregar, sta poskrbela za prijeten večer. Gledalcem je predstavil knjigo z naslovom Velika tekaška knjiga avtorja Herberta Štefnija, nekdaj najboljšega nemškega maratonca in cenjenega tekaškega trenerja. Med platnice knjige suvereno preliva svoje večdesetletne izkušnje tekmovalca svetovnega razreda, tekaškega trenerja, vodje tekaških seminarjev in diplomiranega biologa. Knjigo lahko vzame v roke tisti, ki zase je še vedno zdaj, recimo, prepričan, da on pol življenja ne more preteči. Nič, kar še po treh stopnicah ne more, brez da bi se totalno zadihal. Ne? Ker knjiga te pripelje od tega, da ti začneš iz hoje počasi, postopoma teči. So pa seveda noter tudi načrti za tiste take tekače, kot je Miro, preko 100 km, ne, v kosu, da tečejo. Ampak za te dolgo podaljše ali pa maratonski čas je noter, mislim, da je trening napisan za najboljši maratonski čas 2 uri 20, kar je pa za enega rekreativca, no ja, že kar profesionalca, kar zelo soliden čas, ne? In tudi za na 21 km mislim, da je noter najboljši čas ura 16 trening, ne? Kar je tudi že za rekreativca zelo dober čas. Seveda, za profesionalci verjetno take, tisti pravi profesionalci take knjige ne bojo šli kupiti, ker to skozi trening dobivajo, ne? Saj imajo strokovno podporo za nekoga, ki pa je recimo tudi zelo ambiciozen rekreativec, ki že ima za sabo veliko teka, pa tukaj no dobi veliko namigov, napotkov, novih informacij, oprema, prehrana, poškodbe, tisto, kar dostikrat tudi delamo narobe, ne? Ker nimaš vseh informacij. Ravno v službi imam enega kolega, ki je pol mlajši od mene, ne? In je enkrat prišel k meni in je rekel, kaj je to z mano narobe, vedno sem ful utrujen, pa zelo hitro sem me poškodbe lotil. Sem rekel, le, jaz te ne poznam, koliko ti laufaš, ampak ne vem, mogoče prehiter laufaš. Je rekel, ne. In to je bilo malo predno knjiga šla. Potem je pa knjiga šla in jo je enkrat v roke vzel in pride, ne vem, ene 2 tedna po tistem k meni, pa pravi, veš kaj, zdaj pa vem, kaj narobe delam. Jaz vsak trening tečem na 100%, je rekel. Zdaj pa vidim v knjigi, pa piše, da moraš biti postopen. Ne? In to je recimo napaka mnogih rekreativcev, da trenirajo kot norci. Vsak trening 110%. Ne? Se je on tudi notri omenja, ne? To so svetovni prvaki treningov. Ko pa pride na dirko, pa umre, ker je pač prekurjen. In to recimo je ena taka napaka, ki jo rekreativci pogosto delajo. Ne? Ali pa Domišljeni tekaški vodnik, ki so ga nemško govoreči tekači okronali za biblijo za rekreativne in profesionalne športnike, teoretično in praktično povzema najnovejša dognanja na tekaškem področju. Priročnik je namenjen tako začetnikom, rekreativnim in gorskim tekačem, kot polmaratoncem, maratoncem in ultramaratoncem, avtor pa spodbuja in usmerja tudi tekaške načrte otrok, mladostnikov in starejših navdušencev. Na 408 straneh ponudi vrsto strokovnih spoznanj o opremi, učenju teka, treningu, motivaciji, prehrani in zdravstvenih vidikih teka. Dejstva dopolnjujejo podrobni načrti tekaških treningov, preglednice in grafi ter številne fotografije in koristni nasveti. V veliki tekaški knjigi je najti tudi številne teste, zanimive tako za začetnike kot za profesionalne tekače, na temo zdravja, kondicije, gibljivosti in moči. Praktični vodnik zaokrožajo slikoviti eseji s tekaško tematiko in intervjuji z navdihujočimi hitronogimi. Na tisoče tekačev se je s pomočjo napisanih in preizkušenih tekaških treningov naučilo teči ali postavilo svoje osebne rekorde v malem maratonu ali maratonu. To ne velja le za rekreativce, temveč tudi za vrhunske tekače in triatlonce. Ja, treniram dvakrat na dan, če leče dopuščam, ponavadi do zdaj je še vedno dopuščal, no, ali pa če je en trening, je pa tisti daljši, takrat, ki je daljši, je pol eden. Drugače pa, tako kot sem prej rekel, krajše, daljše, jaz imam to srečo, sem predsednik enega kluba triatlonskega,
tri sport iz Kamnika in tam imamo zdaj podmladka veliko, en tisti, ki so bili te prvi, so zdaj že mladinci in imamo, v bistvu imamo skozi družbo, da tako mladih fantov poskočnih in tam zraven moraš biti skozi, mislim, se moraš potruditi, da si skozi zraven, ne, na teh krajših distancah in tako, da sem v bistvu jaz tudi na teh krajših, jaz še zmer znam zelo hitro teči. Pa na kolesu, pa plavati tako dalje. Kar se pa tiče prehrane, no, ena stvar je pa, kar se pa tiče teh daljših, če mene vprašate konkretno, ko se pripravljam, 3 mesece se pripravljam po začetku septembra, oktober, novembro za ultramena havajskega, tam sem pa letos naredil določene spremembe, ker sem bil že 3x drugi in sem rekel, če ne bom nekaj spremenil, bom dokončil življenja drugi. In sem te daljše razdalje, ampak če govorimo, jaz v daljši govorim tam od 40 km pa na več, ne, sem začel deliti, sem naredil to spremembo, da sem recimo tekel, mi smo bolj v teku pogovarjamo, sem tekel po 2x28 km s 4 urami pauze recimo vmes. Tako da sem v bistvu tekel 28 km, prišel domov, sem se najedel, malo zaspal, in se spočil in še enkrat 28 km. Ne? In sem v bistvu pretečenih 56, to je 2/3, pa te dolgi teki se delajo 2/3 razdalje potem tekmovanja. Isto sem naredil na koles 200 km, 100 km dopolne, kosilo 200 km, 100 km popolne. Ne? Ker je štos, da ti 100 km pripelaš relativno spočito, ni še krize, se naješ, se spočiješ in naslednjih 70 si spet relativno spočit, tistih 30 pa bomo pač pa potrpiš, ne, pa stisneš, če reš pa 200 v kosu, jih pa, ne vem, 120 pripelaš, tako, pa se pa začneš guncati in tistih do zadnjih 80 ali pa 50 ni več kvalitetno odpeljanih. Isto na teku, ne, sem se spočil in sem 28 v istem tempu teku, kot sem prvih 28. Knjigo z izvirnim naslovom Das große Laufbuch je med enim svojih potepov po Berlinu odkril novinar in nekdanji berlinski dopisnik Igor Jurič. Med brskanjem po knjižnih policah s tekaško literaturo je naletel na omenjeno bukvo. Izraz bukva je na mestu, saj ima v izvirni različici še enkrat več strani, se sprehodil čez njene strani in ugotovil, da lahko pomaga tudi njemu, neprofesionalnemu tekaču, ki je začel teči pred 30 leti kot samouk. Tako kot Helena Žigon, ki je raka premagala med drugim tudi zaradi svoje odlične fizične pripravljenosti, je Jurič med ostalimi prednostmi ravno tako izpostavil terapevtski pomen teka.